Buonasera, Slovenia, saluti iz Italija. Veseli me, da sem lahko na vaši televiziji nacionale, ker vi na naši ne boste več nikoli. Tako pač zdaj je. Italija je za Italijane, Slovenija pa za vse ostale. Capisci? Če pa želite priti še kdaj v našo Italijo, morate obvladati naš jezik in pa našo gastronomijo. Drugače je meja chiusa. Zato vas bom danes naučila, kako se pripravi italijanska sadna insalata autentika. Večina ljudi začne z bananami, banane pa pri meni niso dobrodošle. Ko pride ladja z bananami, jo obrnem in pošljem nazaj, via. Banane niso italijanske in imajo tu kaj iskati. Basta così. Enako velja za ananas. Ma je le egzotičen, ampak ga ne rabimo. Daj ostane tam, kjer se je rodil. Potem so tu seveda jabolka in hruške. Pri njih je treba preveriti, kako je poreklo, ker so lahko od kjerkoli. Če so pristne, italijanske, potem jih lahko damo v insalata. Če so druge, si jih ne upamo, ker se bojo preveč pesticidi. V tem primeru jih raje pošljemo nazaj v Slovenijo. Predvsem pa je treba paziti, kako so jabolka in hruške skupaj v paru. Če so skupaj jabolka in hruška, va bene. Nikoli pa ne smeta biti skupaj jabolko in jabolko. Ali celo hruška in hruška. Che schifo. Tega v Italiji ne bomo uporabili. Za pristno italijansko insalato misto potrebujemo samo meloni. Če imate meloni, se nišče drug ne more uriniti v vašo državo. Pardon, salato, sì, seveda, govorimo o salati. Ker če imate meloni, potem ste varni predvsem, kar je tuje. Meloni lahko ponudite tudi ostalim, takole. Če bodo meloni sprejeli, bo njihovo življenje boljše, ma obljubim. Srečno, Slovenija, lepo se imejte. Viva meloni! Viva meloni! Viva meloni!